Sila na elektrino v elektrostatičnem polju. Pri poskusu opazujemo silo na elektrino v elektrostatičnem polju preko gibanja kroglice. Ta je vstavljena med elektrodi, priključeni na visoko napetost. Opravka imamo z visokonapetostnim virom, ki na izhodnih sponkah daje napetost okrog 25 kV. Rokovanje z njim od uporabnikov zahteva kar največjo previdnost. Uporabimo vzporedni navpični ravni plošči elektrodi, med katerima bo močno električno polje. Na plošči priključimo sponki visokonapetostnega vira. Med elektrodi vstavimo izolirno dielektrično kroglico. Po vklopu visoke napetosti se kroglica v električnem polju polarizira in premakne k eni izmed elektrod. V kolikor je bila kroglica nevtralna, se premakne k bližji elektrodi. V kolikor pa je bila kroglica predhodno statično naelektrena, se premakne k elektrodi nasprotnega predznaka. Izolirno kroglico zamenjamo s prevodno kroglico, žogico, ki je po površini prekrita z elektroprevodno barvo. Po vklopu visoke napetosti kroglica začne skakati med ploščama. Po izklopu napetosti kroglica postopoma obmiruje. Oglejmo si dogajanje nekoliko podrobneje. Na začetku mirujoča kroglica se v električnem polju polarizira in premakne k eni izmed elektrod. Tam se ob dotiku z elektrodo naelektri, tako da se njen potencial izenači s potencialom elektrode. Na naelektreno kroglico deluje sila, ki ima smer k nasprotno naelektreni elektrodi. Naelektrena kroglica se zato odkotali proti njej. Ob dotiku z nasprotno naelektreno elektrodo se kroglica razelektri in naelektri z elektrino nasprotnega predznaka. Sila sedaj deluje ravno v nasprotno smer, kroglica se zato odkotali nazaj. Ta proces se nadaljuje, dokler ne izklopimo napetosti. Pri vklopljeni napetosti zmanjšujemo razdaljo med elektrodama, s čimer večamo jakost polja med njima. S povečanjem električne poljske jakosti se povečuje tudi elektrina, s katero se ob dotiku z elektrodo naelektri kroglica. Sila tako narašča skoraj s kvadratom jakosti polja. Pospešek kroglice je sorazmeren s silo, zato je kroglica pri manjši razdalji med elektrodama živahnejša kot pri veliki razdalji. Pri nadaljnjem zmanjševanju razdalje lahko dosežemo mejo, ko je polje med kroglico in elektrodo tako močno, da iztrga naboj iz površine kroglice in ta preskoči na elektrodo. To lahko opazimo kot iskro. Ravno nasproten učinek dosežemo z večanjem razdalje med elektrodama. Gibanje kroglice se upočasnjuje.
Če razdaljo še naprej povečujemo, je električno polje med ploščama prešibko in sila premajhna, da bi kroglico kotalila, zato ta obmiruje. Namesto velike kroglice med plošči vstavimo malo prevodno kroglico, ki je s prevodno barvo premazana lesena kroglica. Opazimo, da je ta kroglica manj živahna. Zato obstaja več razlogov. Kroglica je polna, pa ima večjo vztrajnost ter ni tako elastična kot ping-pong žogica, pa se pri trku s ploščo slabše odbija. Prejet naboj je približno sorazmeren polmeru kroglice. Zaradi tega na kroglico deluje manjša sila oziroma posledično manjši pospešek. Preverimo še obnašanje navlažene izolirane kroglice v električnem polju. Izolirano kroglico navlažimo s slano raztopino in jo vstavimo med elektrodi. Slana raztopina kroglici daje prevodne lastnosti. Po vklopu visoke napetosti se kroglica giblje od ene k drugi elektrodi. Gibanje traja toliko časa, dokler se kroglica ne osuši in izgubi prevodni sloj. Čas trajanja sušenja je odvisen od temperature in vlage v prostoru.